Samospevni in operni pevci so nas svojimi glasovi ponesli v višave na prvem mednarodnem pevskem tekmovanju, ki se je kot drugi dogodek odvil v sklopu festivala Sem glasba, sem mesto v novomeški frančiškanski cerkvi. Prav ponosni smo pravzaprav, da je prišlo v bistvu tudi do tega tekmovanja, kajti Novo mesto na ta način postaja pomembno središče, kulturno središče, ki se bo tudi z novim dejanjem urisalo na zemljevidu umetnosti. Dve sta se udeležili iz Hrvaške, ostali pa so iz Slovenije, moram pa tudi pohvaliti, da sta bili med njimi tudi dve novomeščanki. Prijav pa ni bilo tako veliko, kot bi si morda želeli. Prijavljenih je bilo namreč 10 pevcev, tekmovanja pa se jih je udeležilo le 7. Žal smo imeli malo časa, da bi se pač lahko še mogoče kdo drug prijavil, tako da bomo za drugo leto poskrbeli, da bomo pač prej začeli tudi z reklamo in z objavljanjem razpisa. In moram reči, da so se odzvali dobri pevci, da se mi zdi, da smo kar en tak konkreten nivo postavili. Zadovoljna sem tudi z izborom žirije in mislim, da so svoje delo zelo dobro upravili, da so dali priložnost mladim pevcem. Izbrati posameznike, ki izstopajo v množici mladih nadarjenih pevcev, ni enostavno, zato je to težko delo prevzela strokovna žirija. V žiriji so pa bivša profesorica petja na Univerzi Mozarteum iz Salzburga, Ingrid Maja Jansa, potem profesorica petja na Ljubljanski akademiji, Barbara Janačič-Fürst, in sicer tudi mezzosopranistka, no in pa profesor, dirigent, pianist Simon Dvoršak. Od 7 tekmovalcev se jih je 6 uvrstilo v polfinale, razglasili pa so 3 zmagovalke. V opernem petju sta slavili Beti Bratina, ki pa se žal ni mogla udeležiti koncerta nagrajencev, in Maja Sremec, študentka petja z Zagrebške akademije, ki je zastopala Hrvaško. Jaz se pravzaprav skozi vse leto pripravljam za vse, saj letni izpit na akademiji zajema preverjanje celotnega leta, tako da ti nastopi pravzaprav služijo kot priprava na zaključni izpit. Nastopala sem tudi prej, sodelovala sem na seminarjih po Evropi. Lani sem nastopila na mednarodnem tekmovanju v Osijeku, tokrat pa prvič nastopam v Sloveniji. V samospevnem petju je zmago prav tako odnesla pevka z Hrvaške, Josipa Gvozdanič, ki je obenem prijela še posebno nagrado za obetavnega tekmovalca do 24 let. Za sabo imam že veliko nastopov in ta je še eden v nizu krasnih dogodkov in izkušenj, ki sem jih do zdaj doživela. Nad konkurenco sem bila resnično presenečena. Vesela sem, da sem sodelovala na takšnem tekmovanju, predvsem zato, ker lahko spoznam še več ljudi, ki se ukvarjajo s stvarmi, s katerimi se tudi jaz. Res sem srečna in izpolnjena. Tovrstna glasba zahteva veliko vokalno razsežnost, od nizkih do visokih tonov, za kar so potrebne redne vaje in priprave. Imala sem vsak dan probe sa svojim profesoricom. Vsak dan sem vadila svojo profesorico. Sicer študiram na glasbeni akademiji, tako da me je profesorica pripravljala z učnimi urami vsak teden, pa tudi s koncerti in produkcijami, na katerih sem lahko pela svoj program. S nekim koncertima in produkcijama, kde sem imala prilike propjevati svoj program in eto tako sem se pripremala. Potrebna je vsakodnevna vaja, treba je prevesti arije in raziskovati različne stile. Zmagovalke bodo na festivalu Sem glasba, sem mesto nastopile tudi prihodnje leto.